ime je Paula Kellens. Predstavila vam bom instrument, ki se imenuje pojoča žaga. Ponekod pa ta instrument obstaja tudi ime lisiči rep. Žaga je bilo nujno potrebno orodje gozdnim delavcem ali drvarjem pri poseku v gozdu ali za urejanje gozda. Ročna žaga, ta je bila v preteklosti vsakdanje uporabno orodje vsake hiši. Da lahko žaga služi tudi kot instrument, so ugotovili drvarji, tako da so dali ročaj med kolena, po žagi pa vlekli z lokom ali tolkalcem. In tako se izvali zvok različnih frekvenc. Glasbilo je sestavljeno iz tankega železnega lista, ki je v spodnji strani nazobčeno, na vsaki strani pa pripeto na lesene strožene ročaje. Ob različnem upogibanju žaginega lista dobimo različen zven in če se pri tem upogibamo tudi kolena, dobimo treslajoče zvoke. Posebni znanci izdelovalci žage so doma v Šaleški dolini, v Kropi, pri Železnikih, v Tržiču, v Slovenjgraški dolini in na Pohorju. Ta instrument so uporabljali kot sprejemevalno glasbilo po skočnicam in Gorenjskem, Koroškem in na Pohorju, kakor tudi v Dolenjski pokrajini pokriti z gozdom.